Na notranjem trgu Evropske unije deluje 20 milijonov malih in srednje velikih podjetij, ki predstavljajo kar 99% evropskega gospodarstva. Da bi tem podjetjem omogočila rast in uspešen razvoj, si Evropska unija prizadeva z različnimi ukrepi ustvarjati ugodnejše poslovno okolje. Podjetja, ki želijo pridobiti sredstva od Evropskega sklada oziroma iz različnih sistemov pomoči, morajo predvsem razumeti, zakaj so ta sredstva namenjena, kar pomeni, če želite dobiti sredstva za izboljšanje infrastrukture, morate predlog projekta oziroma svoje ideje prijaviti na ustrezen klic, ki je namenjen izboljšanju infrastrukture. Za pridobitev sredstev pa ni pomembno zgolj ideja oziroma pač dober predlog projekta, je potrebno razumevanje celotnega sistema, namena razdeljevanja pomoči, čemu je bila do zdaj pomoč namenjena in primerno mora ta predlog projekta dopolnjevati obstoječe aktivnosti in obstoječe projekte. Glede pomoči za pridobivanje sredstev obstaja veliko mehanizmov. Najboljši so nacionalne kontaktne točke oziroma osebe, NCP na kratko imenovani. Oni so dejansko vstopne točke za pridobivanje večino informacij. Največje prednosti pa priložnosti so predvsem v možnosti pridobitev nepovratnih sredstev za razvoj novih inovativnih produktov. Potrebno je razumeti, kaj je namen sredstev in pač primerno pripraviti predlog projekta. Evropska unija podpira financiranje malih in srednje velikih podjetij pri začetku poslovanja ali njihovem nadaljem razvoju preko okvirnega programa za konkurenčnost in inovativnost za obdobje 2007 do 2013. Tako vam pomoč pri odpiranju novega podjetja nudi Enterprise Europe Network. Sredstva iz programa pa se med drugim uporabljajo tudi kot garancije za posojila za mala in srednje velika podjetja, ki jih ponujejo različne finančne institucije. V Sloveniji Slovenski podjetniški sklad. Konkretni ukrepi Evrope za pomoč malim in srednje velikim podjetjem so usmerjeni predvsem v podporo samostojnega podjetništva, predvsem pa za to ustvarjalno podjetništvo, kjer se povečuje dodana vrednost. Slovenski podjetniški sklad v tem igra vlogo financerja. Mi omogočamo in dajemo podjetjem ugodna finančna sredstva za različne investicije, tako da pri nas lahko najdejo finančno pomoč podjetniki začetniki, potem podjetja, ki so v fazi rasti, investirajo in iščejo dodatne vire, potem lahko koristijo vire tudi podjetja, ki iščejo morda zdaj v finančni krizi zgolj ugodna likvidna sredstva. Podjetja, ki želijo koristiti evropska sredstva, morajo predvsem iskati pomoč pri nacionalnih institucijah, se pravi v državi, v kateri so, tako da je predvsem pomembno, da v začetni fazi tudi pripravijo dober projekt oziroma da vedo, kaj želijo investirati in kakšen posel imajo. Predvsem je pomembno, da pa imajo posel, ki ima trg za seboj.